Dober dan, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Danes v naši oddaji govorimo vse, kar se tiče v zvezi zob. Torej, ustna higiena, medicina, zobozdravstvo, paradontalne bolezni in vse, kar se zob pravzaprav tiče. Danes imam v svojem studiju doktorja Sebastiana Perka in doktorja Mateja Pirtovška. Dober dan, pozdravljena. Dobar dan, zdravo. Sta v redu, kako sta? V redu. Povejte mi, kaj pravzaprav je paradontalna bolezen? Pri paradontalni bolezni govorimo o vnetju ob zobnih tkiv, torej ne govorimo o obolenjih na zobeh, ampak o tkivih, ki zob učvrčujejo v usta, torej o tkivih, zaradi katerih zobe sploh stojijo v ustih. Torej dlesni predvidevamo, ne? Ja. Paradontalna bolezen v bistvu na nek način je okužba, torej gre za delovanje bakterij, ki se pravi tako mehka kot trda tkiva počasi požirajo oziroma lahko bi malo bolj grobo rekel, obzobna tkiva gnijejo in iz tega se razvijajo različne stopnje parodontalne bolezni. Aha, kakšne pa so se prav te stopnje pravzaprav? Torej, obzobna tkiva so sestavljena iz več gradnikov, ne, in tist, kar mi najlažje opazimo, je tisto rdeče, ne, obzobo, to je dlesen. Začetek vnetja obzobnih tkiv se kreira ravno tam. Torej, temu rečemo gingivitis, ko bakterije bivajo na dlesnih, vname najprej te. Če pa se naša obramba ne more več boriti, torej naše telo proti negativnemu vplivu dlesni njihovih produktov, pa se vnetje prenese na globje ležeča tkiva, to je predvsem kost, ne, ki jo dlesen pokrije. Torej, to je zelo pomembno, ne, pravzaprav prizadane tudi kosta. Tako, ne? In takrat pa govorimo o paradontalni bolezni, o paradontozi, kot je zelo znan izraz med ljudmi, tako. Ne. Tako. In bistveno je, da če se le da, da preprečimo prehod iz lesni na kost. Na kost, tako. Se pravi, poznamo več oblik, ne, če se ne motim. Kakšne so te oblike? Torej, da bi lažje razumeli, poglejmo, okrog vsakega zoba je obzobni žep, ne, torej, ki je normalno globok 3 mm. V tem obzobnem žepu, normalno, tako kot druge po telesu, torej na koži, lasišču, v nosu ali pa v telesu prebavilih, bivajo tudi tle neke bakterije in agresivnih vrst je zelo malo. Aha. Če mi zob ne očistimo vsak dan, dvakrat, torej zračno ščetko, zjutraj in zvečer, in pa z medzobno nitko ali katerimkoli drugim medzobnim pripomočkom, začnejo te bolezenske bakterije prevladovati v žepku. Ne? In tako kot je Matej rekel, začne se z vnetjem dlesni, ki se kasneje, in zdaj, če se pojavi samo vnetje dlesni in mi začnemo z dobro ustno higieno, ga bomo ustavili. Ne? Kasneje, ne, če pa tega ne počnemo, se pa začnejo prevladovati te bolj agresivne oblike bakterij. Torej, kako potem laik, ne, prepozna to bolezen, recimo jaz, ki nič o tem ne vem, ne? Ja, sej, zanimivo je, ne, da ko so vnete dlesni, ne, so v bistvu veliko krat ta bolezen vidi tudi nam, torej pacijentom oziroma ljudem, potem pa čez nekaj časa kar potihne, ko gre v nadaljne stopnje. Tako, kar vi lahko naredite, je, da ste zelo pozorni pri higieni. Dobro. Na znake, torej največkrat je to krvavitev. Krvaveče dlesni. Torej tako, to je pomembno. Krvaveče dlesni niso kar tako, ne? Ne, nikoli, ne. To je, v en dan. Ja, to je podobno kot, čeprav jih pacijenti ignorirajo, nažalost je že neka folklora postala, da krvavitev iz lesni ni tako resna stvar, pa je, ne. To je podobno, kot če bi vam krvavelo iz lasišča ali pa pod nohtom. Gre za isto resno stvar. In torej, pozornost na znake krvavitve, to je prva stvar, ne. Potem pa veliko simptomov ni jasnih. In je zelo pomembno, da te simptome odkrijemo mi, zobozdravniki, zato so redni pregledi. Torej, zelo pomembni so pravzaprav ključnega pomena, ne, lahko tako rečemo, so pravzaprav dovolimo. Tako, redni in v bistvu kontrolni pregledi, ne. Dajmo si pogledati v ordinaciji ustne medicine. Smo posneli tudi kratek video, kako pravzaprav diagnosticiramo paradontalno bolezen.
meritve zdravstvenega stanja obzobnih tkiv izvajamo z računalniško vodeno sondo, ki nam omogoča, da res objektivno izmerimo na šestih točkah okoli vsakega zoba, kako je zdrava dlesen in kako je zdrava kost. S tem dobimo objektivne meritve, ki so vsakič, v bistvu, če lahko tako rečemo, iste za pacienta in jih niso odvisne od moči roke oziroma od naše natančnosti oziroma nenatančnosti. Zato tej diagnostični preiskavi tudi rečemo ustni EKG, saj je najpomembnejša vstopna preiskava v načrtovanju zobozdravstvene oskrbe oziroma ugotavljanju tega, kje pacient je na zemljevidu ustnega zdravja. Tako dobimo končen rezultat, ki nam pokaže, kako globoki so obzobni žepi, pokaže nam, kje so mesta, kjer je dlesen vneta, torej krvavi, in kot najbolj zaskrbljujoče pokaže nam, kjer je vneta oziroma poškodovana tudi kost. Torej, govorili smo o prvih znakih, a ne, se pravi, kako laik prepozna to, a ne? Mene pa pravzaprav zanima, kako si pa lahko pomagamo potem ob taki težavi, recimo. Kaj pravzaprav potem storimo, ko nekako mi ugotovimo to ali pa zobozdravnik diagnosticira? Kako potem naprej? Prvo, kar je, da ne mudemo, obiščemo zobozdravnika oziroma tudi zdaj se pojavljajo ustni higieniki. To je profil ljudi, ki se izuči za to, da skrbi predvsem za začetne in tudi napredovane oblike parodontalne bolezni. Kar mi lahko takoj ukrepamo je, da uvedemo higieno medzobnih prostorov. Torej, to v Sloveniji se ne počne praviloma. Torej, ali medzobna nitka ali medzobna ščetka, v nekaterih primerih mogoče celo zobna prha, če nam nitka in medzobna ščetka ne funkcionirate. Torej, razne ustne vode, zeliščna olja, to so pač dodatki k ustni higieni, to pomaga, nikakor pa ne bo odstranilo vnetja dlesni, ki se nahaja v medzobnih prostorih. Mi si moramo predstavljati, da zob je pač nek obot, ne 360 stopinj, ne, in mi za ščetko lahko očistimo samo zunanjo ploskev in notranjo ploskev. Ne? Vse dve ploskvi sta pomesne in tle pač je potrebno z nekim pripomočkim podrgati zobne obloge dol z površine zoba. Tako se pravi nitkanje, a ne? Ja. In to je daleč najboljša naložba za prihodnost. Torej, samo z nitko enkrat na dan ali med zobno ščetko, kot je bilo rečeno, si bomo zagotovo, samo zaradi tega bomo obdržali zobe do konca življenja. Če tega ni, nam niti zobozdravnik ne more pomagati. Torej, teoretično recimo, da se parodontalna bolezen že pojavi, a ne? Kako se potem vi lotite reševanja te težave? Torej, Sebastian je omenil, kako preprečiti razvoj bakterij. Seveda, ko pa enkrat so tu in so skrite torej, pod nivojem dlesni v žepu, no, če povemo drugače, je pa edini način, da jih odstranimo. Ni drugega in to vam lahko naredi pa samo torej, profesionalec oziroma zobozdravnik oziroma ustni higienik. To je kirurško ali na kako začetni, to poteka? Na začetni stopni ne. Torej, se poteka zdravljeno konzervativno, dobro. Na različne načine, z določenimi inštrumenti, dobesedno spraskamo bakterije stran. Dobro. Seveda si tu pomagamo tudi z drugimi pripomočki, potem da pospešimo celjenje in da to kondicijo dlesni in pa kosti vrnemo nazaj. Bistveno pa je, torej, da se v določenem trenutku zobozdravnik odloči, ali lahko naredi to sam, ali potrebuje potem tudi pomoč kolega specialista. Torej, tu pa pride kirurgija tudi v, oziroma kirurški način strnjevanja. Torej, če se lahko navezujem na to, ne, pravzaprav lahko to navaden zobozdravnik pozdravi ali pravzaprav so za to dodatni specialisti? Kako je s tem? Prvi obisk je vedno pri navadnem zobozdravniku. Ne? In šele, kot bomo pogledali v ordinaciji, ne? Torej, mi naredimo diagnostične meritve, ugotovimo, da imamo zmerno parodontalno bolezen. Ne? Potem mi, na kratko rečeno, izvedemo popolno dezinfekcijo ust, total mouth disinfection. To pomeni, da iz vseh obzobnih žepkov,
ki so prisotni, odstranimo bakterije ven in po nekaj mesecih, po zadnjem tretmaju, vmes tudi laserski tretmaj in tako naprej, ponovno izmerimo te meritve in objektivno primerjamo prvo, se pravi začetno stanje in končno stanje. In če na teh kontrolnih meritvah, kot jim rečemo, ugotovimo še vedno prisotnost obzobnih žepkov, takrat potem se odločamo za kirurško zdravljenje. Ne? Tukaj so pa potem specialisti, parodontologi, običajno pridejo v poštev. Ne? Dobro, dajmo se zdaj še malo vrniti nazaj. Mene pravzaprav zanima še to, ne? Kako si lahko preventivno pomagamo? Kaj lahko še storimo oziroma, da do tega sploh ne pride? Nitkamo. Ja. Samo ščetkanje in nitkanje. Higiena pa navade oziroma razvade mogoče tukaj. Aha. To, kdo je bolj ogrožen? Katera je tista skupina ljudi, ki je bolj izpostavljena temu? Se pravi, kadilci, morda nosečnice? Kadilci so skupina, ki je v bistvu skoraj najbolj izpostavljena. Če pogledamo zdaj lifestyle, no? Kaj lahko narediš sam. Sladkorni bolniki so naslednja skupina, ki jo izpostavljamo, namreč razvoj parodontalne bolezni je ob nekontrolirani sladkorni toliko bolj drastičen, si bolj nagnen k razvoju in tudi celjenje v telesu poteka težje, ne, zaradi vseh lastnosti oziroma dogodkov, ki v sladkorni bolezni potekajo. Nosečnost. Nosečnost tudi? Zakaj? Je stanje. Torej, nosečnice so bolj nagnjene k razvoju vnetja, enostavno zaradi stanja, hormonskega stanja, ki takrat se upada in je toliko bolj pomembno, da se že pred, recimo, če je načrtovana nosečnost, dama in partner oglasita pri zobozdravniku, da ugotovita, ali je karkoli od parodontalne bolezni prisotne oziroma, da grejo v nosečnost za zdravimi dlesnimi. Pa parodontalna bolezen potem lahko vpliva tudi na kakšne druge organe, notranje organe recimo, nam lahko naredi kakšno večjo, poleg seveda zob se tudi to je že dovoljšna škoda, ampak dejansko lahko vpliva tudi na organe, da nas kaj hudo poškoduje. Ja, se pravi, tukaj govorimo o parodontalni rani. Ne? Ta rana je lahko pri nekih bolj napredovanih oblikah pokriva tudi površino dlani. Ne? To je rana, ki krvavi, rana, ki se gnoji in v bistvu bakterije, produkti vnetni in bakterijski produkti po krvnem obtoku dosegajo tudi druge organe po telesu. Zdaj, da se ne razglabljamo pregloboko, sem te pač značilne statistike, ki so, je dvakrat večja verjetno za srčni infarkt, trikrat večja verjetno za možgansko kap, sedemkrat večja verjetno za poškodni porod, nizko porodno težo. To so pač sem povzetki nekih študij. Ne. V glavnem, parodontalna bolezen kot vnetje ne, igra izredno pomembno, mislim, igra pomembno vlogo v skupini vzročnikov za omenjene situacije. Recimo, te so najpogostejše. Drugače se tudi povezuje z artritisi in tako naprej. Ne. Torej, zelo, zelo veliko težav izhaja lahko iz te točke, ne, če prav razumem. Ja, ne. V redu. Lahko zaključimo, no, da se to je vaši gledalci dobro, da vejo, da je parodontalna bolezen telesna bolezen, ki izvira v ustih. Tako, sploh, ko se enkrat razvije v napredovalo obliko. Se pravi, gre za umestitev ust v telo, ne. Tukaj se več, a veste, na koncu, ravno ta teden smo imeli par pacijentov, ki morajo menjati srčne zaklopke ali imajo tak in drugačne težave, ne. In v bistvu že kardiologi pošljejo, da se to pregleda. Že pred tem. A veste, na koncu je v bistvu to, da zob vam pade, ker nima več pač kosti okrog, še najmanjši problem lahko. Ne. Ja. Ne, in to je skrajno pomembno. Je. Torej, ta diagnostika, če nekje krvavitev zaznamo, ali ko griznemo v jabolko, ali zdajle, če si bojo šli gledalci, zdaj takoj nitko kupiti, pa bojo začeli nitkati, bo gotovo krvavo. Ne. To je pač alarma, ne. To je pač potrebno in zobozdravniku in diagnosticirati. Ker... Zdaj pa mene pravzaprav še to zanima. Ne. Koliko ljudi pri nas pravzaprav bajeta kar veliko, ne, se sooča s to težavo, koliko? 80-90% slovenske populacije se ocenjuje. Ne. Zadnje študije so bile pred leti narejene, ampak tudi v ordinaciji to vidimo. Ne. Praktično ni
tako čez palec, en od desetih ne potrebuje našega posredovanja. Zelo veliko. Ostali pa, to ne pomeni sedaj, da bojo gledalci dobro razumeli, da zdaj imajo vsi tako stopnje obolenja, da bojo zobe izgubili. Ne? Ampak eno izmed oblik vnetja v zobnih tkiv pa imajo. In se prenaša to? A se dejansko lahko v bistvu parodontalna zdaj, če se gre za bakterije, ne? Ja, to je bakterije okužba. Se prenašajo, ne? Tako, a se to ja, tudi lahko? Se, ja. Lahko, dejansko. Iz partnerja na partnerja, iz staršev na otroke in pač vse, kar je stik s slino. Aha, se pravi stik z usti. Torej, ko mi recimo otroku poberemo dudo, ne, pa jo najprej vdamo v svoje usta, da jo nekako očistimo, če lahko karikiram. Ne, se... Dejansko Stemo lahko že v usta dali več kot samo dudo. Aha, aha, no se pravi, dejansko lahko In že v zgodnem otroštvu. In enako partnerja svojemu, ne? Zanimivo, zelo ne. Zanimivo. Kako pa potem, mene zanima, kdaj pravzaprav pride potem pa na koncu tista kritična točka, da je pa res potrebno sedaj zopa izdreti? Ja, takrat, ko... Kolik daleč je že to? Ko ni več smiselno, da zob biva v ustih, torej da ne opravlja več funkcije. Ne? Zdaj, če bi gledali iz stališča uničenja tkiv, je to nekako, ko je 70-80% obzobnih tkiv že poškodovanih, se začnemo že boriti oziroma razmišljati o tem, ali bo ta zob sploh priživel ali ne. Ne? Tako da, ampak to je res skrajni trenutek, skoraj vsi zobje se lahko rešijo na nek način. Ne? Ampak tist, kar drži zob v ustih, je kost. In ko ta kost propade, zgnije do te mere, da ne nudi več podpore zobu oziroma korenini, potem je bolje zob izdreti. Aha. Torej, če na koncu vse skupaj zaključimo, kaj je pravzaprav prva, najbolj pomembna stvar zobozdravniškega vidika, ki jo lahko storimo, ko zaznamo, da je nekaj? Obiščemo zobozdravnika in se lotimo. Začnemo nitka, se pravi, se pač resno spravimo v higieno medzobnih prostorov in seveda obiščemo zobozdravnika, da ta ugotovi, ali so potrebni že kakšni posegi, ali bo potrebni bolj obsežni posegi, ali mogoče tudi na koncu sledi kirurgija, ne, to je pa pač stvar diagnostike. Ne. Z diagnostiko določimo, v kateri fazi smo mi, tako kot ste prej vprašala, ne, tudi ljudem različno mogoče reagirajo, nekoga bo že takoj majal zob motu in bo rekel, dajte mi to ven, nekdo ima že komaj kaj, a ne, pa se še bori za tiste zobe, pa tudi že težko je in tako naprej, ne. Potem so celitvene sposobnosti organizma, ne, se pravi, vsako telo ima različno kapaciteto, ne, pri nekom včasih uspe kakšno zdravljenje, ki si na začetku nikoli niti ne bi mislil, da je mogoče, pri nekom drugem spet ne, ne, tle so spet dejavnik stresa in tist, kar smo prej govorili, sladkorna bolezen. A ne, to je pač zelo celovito in v bistvu nismo povedali, da se govori o parodontalni medicini kot veji zobozdravstva že v svetu in pri nas, ne, in bistveno je, da se zavedamo, da ne gre samo za zobe, ampak da gre za telo pri tem obolenju. Torej, najlepša hvala, drage gledalke, dragi gledalci, mi pa se zopet vidimo prihodnjič. To je bilo za danes vse. Torej, kar je najbolj pomembno, ščetkanje in pa nitkanje. Za več informacij pa nas lahko obiščete tudi na naši spletni strani www.klepetobkavi.si. Pred vadbo bi naredil kakor nekaj za utrditev, po vadbi pa nekaj za okrepitev sploh te yang-chi energije.